glasbeni utrip. Lepo pozdravljeni, spoštovani poslušalke in poslušalci. Koncert Simfoničnega orkestra RTV Slovenija za Burma Kromatika in koncert Angleškega komornega orkestra v ciklu koncertov za Zlati Burma sta bila dogodka, ki sta zaznamovala pretekli teden in jo danes izpostavljamo v oddaji. O njej poročamo še o četrtem koncertu mariborskega cikla Carpe Artem ter aburmajskem koncertu Celjskega godalnega orkestra. Oddajo povezujem Ana Marija Štukl-Kuzma, vabljeni v našo družbo. V fokusu. Na petem koncertnem večeru sezone za Burma Kromatika sta se minuli četrtek v Galusovi dvorani Cankarjevega doma s simfoničnim orkestrom RTV Slovenija predstavila kitajski dirigent Leo Kaufman, ki je orkestru dirigiral tudi v lanski sezoni Kromatike, ter pianist Ciprian Cáceres, ki velja za enega najbolj čislenih interpretov listove glasbe. Koncert je obiskal Lawrence Rogel. Sprva omenimo, da je četrtkov večer na abonmaju Kromatika z vidika sporeda presegel ustaljeno prakso abonmajskih koncertov. Prva polovica je obsegala dve solistični deli Franca Lista, drugi del pa je bil posvečen skladbama, ki vsaka na svoj način ponujata skladateljsko videnje valčka, tedaj že pretekle glasbene oblike, to sta bili Ravelov La Valse in suita iz opere Kavalir z rožo Richarda Straussa. Da se programiranje skladb izkrča, uverture, koncerta in simfonije lahko izvije, je dejstvo in praksa, ki je v tujini že dodobra uveljavljena, pri nas pa se je umetniški vodje in gostujoči umetniki poslužujejo redko oziroma preredko. Zato bi bilo namigovanje, da bi veljalo tematsko prepletati koncert v celoti, ne samo odba odseka posebej, morda odveč, razumemo najrazličnejše kompromise, ki jih je treba sklepati na vodilnih funkcijah umetniških teles, pa vendar tesnejša, utemeljena navezava med obema poklonoma neki zvrsti, parodijama valčka, s prvim delom, kjer smo bili priča ekshibiciji listovskega pianizma, bi koncertni večer dokončno postavila kot celoto, utemeljeno na enoviti ideji. Če je kanon neizbežen, če je res iz teh in drugih razlogov treba ves čas izvajati skladbe enih in istih best-of avtorjev, se zdi smiselno, da se ta dela vedno znova postavlja v različna razmerja, da se med njimi išče smiselne medsebojne konotacije, ki presegajo raznorazne suhoparne nacionalne navezave, torej takšne, ki izbrana dela želijo osvetliti iz kar najrazličnejših vidikov. Lahko bi dejali, da interpretacija ni le delo glasbenih interpretov, temveč celotne umetniške mašinerije, če tudi seveda ne vemo, kdo je bil pobudnik četrtkovega sporeda, ki je nakazal izjemno dobrodošle korake v pravo smer razumevanja nekega železnega večera v glasbenem muzeju. Uspešnost sporeda rabi seveda tudi interprete. Simfonični orkester RTV Slovenija je znova gostil kitajskega dirigenta Lia Kuokmana, ki se je v minuli sezoni, decembra leta 2022, predstavil tudi za klavirjem z elegantno zaswinganim Gershwinom, manj pa smo takrat pohvalili njegovo dirigentsko iskro. Tudi začetek letošnjega koncerta ni bil obetaven. Ciprianom Cácerisom, pianistično starosto, ki je svojo kariero bolj ali manj posvetil prav listu, se nista ujela. Zdelo se je, da imata vsak svojo vizijo listovega koncerta in fantazije, ki je medsebojno nezdružljiva. Cáceres je skušal ustrajati pri zadržanih, zmernejših, a upogljivih tempih, ter pri odmerjenem razponu dinamike, ki poslušalca vabi k prisluhu, medtem ko je Kuokman, sploh koncert, skušal plosko zdrdrati.
zato je uvodna skladba zvenela najbolje na tistih mestih, na katerih vodilno vlogo prevzame klavir, denimo v uglajenem drugem stavku, pa v sijajno odmerjenem komornem trenutku s prvo violončelistko orkestra Marušo Turjak-Bogataj. Če zanemarimo disonanco med dirigentom in pianistom, lahko brez težav potrdimo, da je Kacaris izjemen interpret, veš tudi raznih listovskih trikov, efektov, doseženih predvsem specifično rabo pedal. Njegovo poglobljeno motrenje klavirskega stavka, razprostiranje posameznih glasov, pa rabe dinamike, združeno z izjemno drobno prstno tehniko, se nam je zares razkazalo šele v obeh dodatkih. Zato lahko dodamo, da se največji pianisti na turneje z razlogom odpravljajo v paketu s svojimi dirigenti in orkestri. No, Kvokman se je veliko bolje znašel v drugi, valčkovsko obarvani polovici koncerta. V Strausovi suiti iz opere Kavalir z rožo je sicer nekajkrat trpela zvočna podoba, očitali bi lahko tudi pomankanje duhovitosti obravnave tega gradiva. Kvokman je skladbo obravnaval kot epizodni niz lepe glasbe, s čimer tudi ni nič narobe, vendarle gre za suito, ki je po svoje namenjena prav temu. Dirigent je sicer izsilil nekaj pretirano kričečih viškov, komorni odseki pa so bili preudarno odmerjeni in izdelani, v finalnem valčku pa se je orkester že dodobra ogrel in s Kvokmanom jim je uspelo poiskati nekaj elegantnih, agogičnih potez in primernih kontrastov. Najboljše pa za na konec. V izvedbi Ravelovega La Valse je Kvokman posegel po nekoliko drznejši interpretaciji, nizal je ravno prav pretirane ritardande, s katerim mu je uspelo ujeti parodični duh Ravelovega portreta plešočih, v ospredje je pred transparentnost posameznih glasov postavil celoto, barvo in s tem resnično nakazal približevanje in oddaljevanje prizora, ki ga slika skladatelj. Gotovo ena izmed izstopajočih izvedb tekoče sezone kromatike. Dodajmo, po grožnji s finančno optimizacijo na račun radijskega orkestra je bila Galusova dvorana že drugič zapored skoraj da razprodana. Kromatiko lahko zopet obiščete že čez dobra dva tedna, 14. marca bo pred orkester znova stopil njegov šef dirigent Rosen Milanov,
Slišali bomo Davnino Marjana Kozine, simfonično pesnitev Taras Bulba Leoša Janačka, s koncertom za rok Reinholda Gliera pa se bo predstavil prvi hornist simfonikov Mihajlo Bulajić. Nadaljujemo s koncertom cikla Zlati abonma, ki je bil v ponedeljek v Galusovi dvorani Cankarjevega doma. V dvojni vlogi dirigenta in solista se je z angleškim komornim orkestrom predstavil Julian Rahlin. Več o prispevku, ki ga je pripravila Katarina Radaljac. Koncertni večer v povsem polni Galusovi dvorani se je začel z Mozartovim koncertom za violino in orkester številka 3 v G-duru. V prvem stavku smo lahko spremljali lep in subtilen pianissimo v orkestru ter sproščeno izmenjavanje glasbenega materiala med solistom in člani orkestra. Lahkotno igranje violinista Julijana Rahlina je mestoma zmotil malenkost prehiter dotik loka na struno, ki je povzročil nepotreben staccato. V kadenci smo lahko občudovali solistove mehke prehode loka čez strune in interpretacijo, ki je ob ustrezno dolgih pavzah lahko zadihala. Tudi drugi stavek je prežemala mehkoba, ki jo je Rahlin dosegel z igranjem visoko pri ubiralki, člani orkestra pa so uporabljali sordine. Ustvarili so tiho, pa vendar zelo občuteno atmosfero. Pri dolgih frazah je izstopala tudi solistova efektivna razporeditev loka, saj je izkoristil prav vsak njegov milimeter. Pri zadnjem stavku je orkestru na trenutke zmanjkalo potrebnega igrivega zagona, sicer pa si je s solistom efektivno podajal glasbeni material. Sledila je izvedba Mozartove simfonije številka 35 v D-duru Hafnerjeve. Že prvi kontrast med forte in piano je bil izredno efektiven. Orkester se je izkazal s pretanjenim občutkom za vodenje dinamičnega loka. K izvedbi je pridodala tudi jasna artikulacija in natančna, angažirana menjava lokovnih načinov v godalih. Drugi stavek je z nežnimi medklici v ospredje postavil pihala. Do izraza pa so prišli tudi dirigentovi skorajda pripovedni gibi ter izrazita pozornost na posamezne delčke fraze ali celo na posamezne note, ki so pripovedno nit vodile naprej. Menueto je prinesel pravo mešanico svečanega in lahkotnega vzdušja, orkester je vsako ponovitev teme nastavil na novo in jo odigral z enakim zanosom. Kontrastni finale, pri katerem sta do izraza prišla tako divje virtuozni kot spevnejši karakter, se je končal z nadvse efektivnim postopnim krešendom, ki ga je dirigent Julian Rahlin z zanosom pripeljal do končnega fortissima. V drugem delu koncerta je zazvenela še Mendelssohnova simfonija številka 4 v A-duru opus 90, italijanska. Pri izvedbi je izstopala dobra uravnoteženost vseh sekcij orkestra. Vsako je bilo mogoče jasno slišati in vsaka je pridodala k polnosti ter barvitosti zvoka. Zlasti občuteni so bili tiši deli, ki so izžarevali umirjenost in povezanost orkestra. Rahlin je med dirigiranjem dajal občutek, da je enakovreden član orkestra, ves čas je komuniciral z glasbeniki ter angažirano vodil interpretacijo, ki sta jo obogatili tudi pristna živahnost in igrivost nastopajočih. Koncerta za Zlati abonma nismo posneli, a v radijskem arhivu imamo nekaj posnetkov Julijana Rahlina, ki je v Sloveniji gostoval že večkrat. Decembra 2012 je dirigiral Orkestru Slovenske filharmonije in kot solist z njim izvedel Mozartov koncert za violino in orkester v A-duru. Poslušajmo prvi stavek. Thank you.
Pregled glasbenih dogodkov nadaljujemo v Mariboru, kjer je bil v četrtek 22. februarja v Kazinski dvorani Slovenskega narodnega gledališča četrti koncert cikla Carpe Artem. Koncerte pripravlja Društvo za komorno glasbo Amadeus v koprodukciji Slovenskim narodnim gledališčem Maribor. Več o dogodku Tjaša Krajnc. Na četrtem koncertu cikla komorne glasbe Carpe Artem so predstavili spored z naslovom Viharji preteklega in izvedli tri komorna dela iz 18. in 19. stoletja ter prvič novo delo za godalni kvartet. Kot gosta sta nastopila Laszlo Kuti, solo klarinetist Münchenskih filharmonikov od leta 2009 ter mentor klarineta v orkestru Akademije Dunajske filharmonije v Osojah na avstrijskem Koroškem in violončelist Jaka Stadler, od septembra 2010 redni član Simfoničnega orkestra Bavarskega radija v Münchnu. Z njima so nastopili člani Simfoničnega orkestra Slovenskega narodnega gledališča Maribor, violinistka in koncertna mojstrica Oksana Pečeni, violinistka Viviana Rogina in violist Petar Njegovan. Umetniški vodja cikla Carpe Artem Nikolaj Sajko. Torej, vedno je, moje stališče je, da mora program biti zaokrožen in da mora ponuditi nekaj svežega poslušalcev, torej nekaj, kar se ne sliši vsak dan na odru oziroma mogoče ne najdemo tako. Vedno delamo na tem, da najdemo nekaj nevsakdanjega, da vključujemo nova dela, ki tudi mogoče v celotni, torej v svetu niso pogosto izvajanja. Slovenske skladbe tudi naročujemo nova dela. To je en vidik oblikovanja programa, drugi pa je, da vedno povabimo neke sodelujoče glasbenike, ki so bolj uveljavljeni od naše baze. Bazo črpamo iz Maribora in na ta način želimo prinesti nekaj svežega v naše poglede na interpretacijo. V bistvu se za vsak koncert se sproti dogovarjamo. Večina teh, ki sem jih imenoval glasbenike, da je to baza, ti so člani Simfoničnega orkestra SNG Maribor. Ogromno glasbenikov iz vse Slovenije in tudi iz tujine. Zdaj ne želimo pač, da je to cikl, ki bi nekako bil rezerviran za glasbenike iz Maribora. Pač se mi zdi, da ima vsak, ki izrazi željo, dostop do naših odrov. Program oziroma del programa pripravlja Laszlo in on je zbral Schumannove tri fantazijske skladbe, ki obstajajo v priredbi za klarinet in godalni kvartet, tudi iz nekje malo kasneje, kot je Schumann, torej ni za neko aktualno priredbo, ampak je iz Schumannovega časa, in Mozartov kvintet za klarinet in godala, to pa je spet ena temeljnih komornih del. Novo delo pa pripravlja Lucijo Žganec, ki je tudi mariborski glasbenik. Lucijo se je sam ponudil, da bi nekaj pripravil za godalni kvartet in smo zelo veseli. Na četrtem koncertu Carpe Artem so kot prvo delo predstavili priljubljeni kvintet za klarinet in godala v Aduru, Kehl 581, avstrijskega klasicista iz Salzburga Wolfganga Amadeusa Mozarta. Ta kvintet je napisal leta 1789 in je ena največjih komornih mojstrovin, ki je poslušalcem odkrila do takrat še neznane glasbene zmožnosti klarineta. Skladatelja je navdihnilo igranje Antona Stadlerja, klarinetista Dunajske dvorne kapele, ki je igral na basetni klarinet. Danes klarinetisti igrajo na A klarinet ali B klarinet. Kvintet se začne z umirjenim sonatnim stavkom v tempu Allegro z ekspozicijo v zaporedju treh liričnih tem, s katerimi se je predstavil klarinetist. V reprizi stavka nastopi celoten kvintet, part klarineta pa izzveni s preprosto kadenco. Medtem ko je Mozart zasnoval drugi stavek kot počasni largeto v tridelni pesemski obliki in je središče kvinteta s pevno linijo klarineta, je tretji stavek v plesnem ritmu menueta z dvema trijema, sklepni četrti stavek pa je variacijsko oblikovan Allegretto con variazioni, kjer je skladatelj raziskal nadaljne zmožnosti glasbene ekspresivnosti do dinamičnega vrhunca skladbe. Tako smo že v prvi skladbi doživeli prvi umetniški vrhunec koncerta, saj so godalci ob solistični vlogi virtuoznega klarinetista Laszla Kutija s čistim, jasno oblikovanim tonom prepričljivo in ubrano izvedli vse tehnične in muzikalne zahteve tega klasičnega kvinteta. Thank you.
Prvič smo poslušali stavek Allegro Fresco iz nastajajočega godalnega kvarteta številka 1, ki ga je napisal mladi skladatelj Lucio Žganec iz Maribora, sicer študent drugega letnika Akademije za glasbo v Ljubljani pri profesorju Dušanu Bautku. V stavku je predstavil dobršno mero poznavanja godalnega kvarteta v tonalni, nostalgični glasbeni govorici, ki so ga godalci izvedli natančno in obrano. Tretje delo koncerta je bil duo za violino in violončelo v D-duru Hoboken 6 številka 1 prvega avstrijskega klasicista Jozefa Haydna, ki ga je napisal leta 1782 med službovanjem pri plemiški družini Esterhazy. Haydn je zasnoval duo v D-duru v zgodnji sonatni obliki in treh kontrastno zasnovanih stavkih. Zavzeto in zvočno predano sta ga izvedla izvrstna komorna glasbenika, violinistka Oksana Pečeni in violončelist Jaka Stadler. Drugi izvajalski višek je bil četrti skladbi koncerta, ko so glasbeniki predstavili tri fantazijske skladbe za klarinet in godalni kvartet ob 73 nemškega skladatelja zrele romantike Roberta Schumana. Bil je ustvarjalec izrazito lirske narave in izredne čustvene izraznosti. Fantazijske skladbe ob 73 za klarinet in klavir je kontrastno zasnoval leta 1849, na koncertu pa smo jih poslušali v priredbi Harolda Seleskija za klarinet in godalni kvartet. Gre za ekspresivne skladbe, ki jih je skladatelj smiselno povezal v enovito celoto, pri tem pa je v polnosti izrazil njihove značajske značilnosti in kontraste ter ustvaril različne razpoloženske stavke. Prvega od lirične melanholije do svetlobe, nežno in izrazno, drugega igrivega in optimističnega, živahno in lahkotno in tretjega z izmenjevanjem liričnosti in živahnosti do ekstrovertirane izraznosti, hitro in ognjevito. Zavzeta in muzikalno polnozvočna igra klarinetista in godalcev je prepričala in navdušila poslušalce v polni kazinski dvorani, ki so na to dočakali še optimističen dodatek – skladbo Mir s teboj v slogu klecmer argentinskega judovskega klarinetista Gjore Feidmana. Za konec še v Celje. V tamkajšnjem narodnem domu je minulo sredo svoj tretji abonmajski koncert pripravil celjski godalni orkester. Poslušala ga je Polona Kovačič. V sklopu vodilne misli programa letošnjega abonmaja celjskega godalnega orkestra Celjani v glasbi se je v uvodni točki predstavil ljubiteljski skladatelj Dušan Knežević, ki je na pobudo umetniškega vodje in dirigenta orkestra Nenada Firšta napisal novo delo Asimptota za godalni orkester.
Knežević, ki že več kot 30 let igra violino v tem orkestru, je navdih zan našel v pojavu iz analitične geometrije, premice, ki se ji krivulja vse bolj približuje s tem, ko se oddaljuje od izhodišča. Funkcija lahko neskončno dolgo potuje proti asimptoti, vendar je nikoli ne doseže. Več Dušan Knežević. Ideja za naslov je prišla zelo spontano. Že v preteklem času, ko sem že prispeval skladbe za orkester, sem se dost ukvarjal, z nekimi idejami, z nekimi koncepti, in to je nekako bila mogoče neka skrita ali pa, neka ideja, ki sem jo potem nekako asociativno privlekel na dan, oziroma sem potem v kasnejši fazi ustvarjanja v bistvu videl, da je jo omogoča zelo veliko enih izraznih možnosti, nekih asociacij, ki so se potem odpirale s časom. Kaj pomeni asimptota? Mogoče kakšnemu poslušalcu tudi ni čisto jasno, če se ne spozna na te matematične izraze. Mogoče ne bi v strogi definiciji, ampak v principu gre pa za nek samohrano ta karakter. Ne? V osnovi je to, so to v bistvu relacij dveh krivulj, ene linearne in ene in se pravi ene krivulje, druge, ki se potem te linearni krivulji približuje v neskončnost. Če bi to prevedel, bolj v pragmatični izraz, bi to lahko cevali neko približevanje v neskončnost, kar sem nekako tudi v tej skladbi želel tudi ponazoriti. Spravi, pri sami strukturi, pri sami kompoziciji skladbe, sem uporabil več gradnikov ali pa pristopov. En je bil igra oziroma sestava oziroma postavljanje nekih relacij med zasedbo, se pravi, operiram z celim orkestrom na eni strani in potem z nekimi solističnimi elementi na drugi strani. Hkrati sem pa z neko ciklično zasnovo in variacijami želel tudi predstaviti skozi različne teksture to neko funkcijo približevanja. Ne. Skladbo sestavljata v grobem dva dela. Prvi del je mečkan bolj odprt, idejno je grafično zasnovan, ki dopušča orkestru malo več interakcije, malo več svobode. V drugem delu, ki je pa bolj, izpisan, se pa nadaljuje neka tista ideja, ki je bila predstavljena uvodoma, nekako bolj prečiščena, bolj izpisana, kjer se, tisti prvi uvodni toni, ki jih predstavijo solisti, prevzame orkester, solisti pa potem nadaljujejo z neko interakcijo in upodabljanjem neke krivulje, ki poskuša, neko to linearnost orkestra nekako dosežiti. V zadnjem sklopu skladbe, v zadnjih taktih, sem želel nekako spet zreducirati upodobitev z interakcijo dveh inštrumentov, ki spet predstavljata to neko približevanje na skončnost, in tu sem nekako mogoče pustil odprt zaključek, kot je tudi narava same funkcije. Celjski godalni orkester je opazno užival v izvajanju novega dela svojega člana, ki vključuje različne elemente, od krikov, glisandov in v uvodu spominja na zvokovni kaos. Po njem se nenadoma vzpostavi statični godalni kozmos, ki se nenehno širi v neskončnost z umestnimi atraktivnimi elementi in melodijami v posameznih sekcijah, ki kompozicijo približajo poslušalcu. V vlogi solista je potem nastopil solist, klarinetist Slavko Kovačič, ki deluje kot izredni profesor za klarinet in komorno igro na Pedagoški fakulteti Univerze v Mariboru, že 24 let pa poučuje klarinet na glasbeni šoli v Celju. V njegovi izvedbi smo doživeli sijočo, mehko, polnozvočno in tehnično izpopolnjeno izvedbo koncerta za klarinet in orkester v B-duru Karla Štamica. Izjemni interpretaciji Slavka Kovačiča je sledila mala suita za godala opus 1 Karla Nielsena, ki je kljub manjši ubranosti orkestra požela veliko navdušenje poslušalcev, orkester pa jim je za dodatek posvetil še Andante Festivo Jana Sibeliusa.
tudi vse v današnji oddaji. Pripravili smo jo sodelavci uredništva Za resno glasbo, napovedovalec Igor Velše, tonska mojstrica Mirta Berlan in voditeljica Ana Marija Štukal-Kuzma. Thank you.
Thank you.
Thank you.